Želim pa si seveda po vzoru, ne vem, Berlina, malo več dogajanja čez dan in top DJ, se pravi, da ne rabiš čakati na noč, pa potem do 6 zjutraj okoli, pač iskati zadnji burek. Verjetno se vam tudi zgodi, ko priješ od nekih sanjskih krajev, kjer si bil, ali pa vele mest, ne, se vrneš sem pa vidiš, da se imam tukaj pravzaprav zelo fajn. Torej, gospod župan, še enkrat najlepša hvala za vašo udeležbo na današnjem Bruto domačem podcastu. Čast nam je, da vas lahko gostimo na naši fakulteti. Enako tudi meni v veselje in čast, da lahko sodelujemo. Super. V bistvu najprej pa me zanima nekaj malo o vas, oziroma bolj konkretno verjamemo sicer, da ste do sedaj že zelo dobro vpeljani v vašo funkcijo županovanja, nenazadnje teče že vaš drugi mandat. In zato nas zanima, dajte nam in pa našim gledalcem malo na kratko opisati, kako poteka županov dan. Županov dan poteka tako, da se pravzaprav začne na predvečer tega dne, kjer pogledam, kaj vse je naslednji dan na urniku in si zapišem vse, kar prejšnji dan ni bilo narejeno, da potem ne gre v pozabo in gre na en taki list, ki ni več samo list, ampak jih je več. In potem je še kratka priprava za naslednji dan, ki se začne z stvarmi, ki se ne glede na novo funkcijo ne bi rad od njih ločil, to je, da si sam skuham svojo prvo jutranjo kavo, ki je dvojni macchiato, in da odpeljem vsaj enega izmed dveh otrok v vrtec ali šolo. In potem sem nekje od 8 do pol 9 še ne popolnoma operativen, ker rabim kar nekaj adrenalina, da funkcioniram, zdaj ga imam. Da so prvi operativni sestanki z drugimi, tam nekje 8:15, 8:20 se začnejo in imam najprej take hitre 15-20 minutne do 9, potem pa se začnejo sestanki, ki v kabinetu polnejo od 9 ure naprej. Se pravi, tisto moja svobodna izbira je od 8 do 9. Jaz verjamem, da je vaš dan zelo pester. Me zanima, da leta 2018 ste zasedli županski stolček. Že takrat ste se seveda spopadali z izzivi, ampak če lahko primerjate izzive takrat, izzive danes, ogromno se je spremenilo v Mariboru, v Sloveniji, po svetu. Kako vidite vi te spremembe? Torej nismo prej končali, ne? Da nekdo misli, da končamo ob 9. 9, ja. Kar nadaljujte, ja. Ne, potem se pa to ponavadi konča tako, da si močno želim, da bi spravo noter, preden grem med družinske člane, nek šport, ker sem potem vsaj delno prijazna očka, da ne prijem z vsemi skrbmi pa neopravljenimi in opravljenimi izzivi domov. To mi kar dobro ratuje, tako da 3-4 krat na teden skušam športati, ravno zaradi tega, da se nekako malo ščistim tega, ker v bistvu se pa dan ne konča, ne. Ni ravno 24/7, je pa sigurno 12 operativnih ur na dan, plus še tisto, kar ti itak po glavi dela. Vikendi pa skušam jih čim bolj odklopiti, razen pač, ko so protokolarne obveznosti. Da se pa vrne na naše vprašanje 2018, jaz sem decembra šel prvič na občino v drugi vlogi in ugotovil, da v času božičnih tistih od 20. do 31. ni bilo nobenega tam skoraj razen mene. Da smo potem, je bil prvi ukrep, da bodoče dajemo te dneve, ki so nekako povezani z dela prostimi dnevi, so kolektivni dopusti, da potem raje ni nobenega, ko pa da eni so, ki tak ne morejo brez drugih nič narediti. Takrat smo seveda šli z najožjo ekipo iz nekega obupa, razočaranja v to, ne, nikoli nisem imel niti slučajno nobeni agendi, da bi postal politik, in sem delal v čisto drugih segmentih, sicer mnogoterih, ampak pustimo za to. Želja je bila, da bi Maribor tudi šel na pot drugih mest, ne samo Ljubljane, in se razvijal v smeri tega, kar je nekoč že bil pomembno mesto, tako v času delno Avstro-Ogrske, pa potem naše prve skupne države, ko je bil industrijsko središče postajal, pa energetski gigant, ne, z vsemi temi hidroelektrarnami.
in potem v bivši Jugoslaviji, ne, drugo največje industrijsko mesto. Pa se mi zdi, da danes ni tako pomembno niti v svoji državi, da smo postali samo 1/211 preostanka občin, ki niso Ljubljana, da imamo problem dejanske vedno večje centralizacije na eni strani, kar povzroča beg možganov v vedno bolj centralizirano državo. In na drugi strani seveda čisto spremenjene okoliščine, kar se tiče kadrovske politike, pomanjkanje kadrov povsod po svetu, še bolj pa v Evropi, pa demografija, staranje prebivalstva, pa še zdaj vsi izzivi povezani z vojno, ne samo varnostni, ampak tudi energetski pa draginjski. Teda se stvari zelo spreminja, ampak zavezali pa smo se od prvega dneva in to počnemo še danes, ne glede na zdaj to vse širšo sliko, da skušamo o projektih, ki so nekoč bili zastavljeni, jih seveda preveriti, pa biti čim manj pametni, pa jih začeti delati, pa z željo, da tudi če bo eden od 10 morda neoptimalni z katerega koli zornega kota, ker ljudje različno razmišljamo, pa boljše, da jih 10 naredimo, kot pa da o vseh 10 pač samo dolgo govorimo. Tako da smo, zdaj ko gledam to mesto, pa si ga primerjam z fotografijami mojimi, ki jih imam, ker sem prej že gradil dosti, sem pravzaprav zelo vesel, kaj smo naredili in me zelo opogumlja to, da tisti, ki nekaj časa niso bili v Mariboru, naj so to Mariborčani ali pa obiskovalci, da so zdaj popolnoma navdušeni. Vidimo tudi na naših hotelskih gostih, ki imamo teh par sob od 2017. leta, da so pravzaprav veseli in smo pravzaprav zelo hitri v tem trenutku, v tej preobrazbi, ki pa ni nič posebnega, malo pospravljamo mesto, da nam je lepše. Cilj dolgoročen pa je bil seveda že 2018, da bi z vsemi temi ukrepi bila mestna uprava z vsemi drugimi podsistemi, naj si je to zdravstveni dom, torej primarno zdravstvo, vrtci, šole, javni holding, vsa podjetja, ki jih je bilo 6, pa jih zdaj že 10 not, da bi pravzaprav bili kot konsjerž v hotelu ali hišnik v večstanovanjski soseski, ki pravzaprav omogoča, da se potem srečata znanje univerze v Mariboru in gospodarstva. Se pravi, da nismo mi tisti moteči faktor, da tam ne je prišlo do poroke. Tak nekako, no. Ni nam pa uspelo v širši sliki povečati števila prebivalstva, pa nekaj dosti dodane vrednosti, kljub temu, da smo kot lokalna skupnost v gospodarstvo uspeli investirati več 100 milijonov, ki jih drugače ne bi, ali pa do takrat noben ni. Razumemo, super. Hvala za to zelo odlično odgovorjeno vprašanje. Kot ste že omenili, torej v bistvu delo župana od vas terja bistveno več kot pa 8 ur na dan, to verjamem, da je jasno vsem. Dajte nam mogoče povedati, kako pa izgleda to usklajevanje, torej službenega in privat življenja. Malo ste na to temo se že navezali prej, ampak mogoče tudi, če imate na tej točki kak nasvet za mlade, za študente, za tiste, katere prihajamo zdaj torej na trg dela, kako v bistvu to usklajevati, torej Time management. Ja. Vsak dan se ukvarjam sam sabo s tem, pa si mislim, da bi moral biti boljši, pa upam, da sem. V resnici gre za fokus, ne? Pa se vrnem v moje študentske čase, ker je bila moja prva ljubezen in najvažnejša stvar je bil moj tenis, ne? In potem, ker nisem bil v tem očitno tako dober v time managementu, medtem ko sem treniral za državno prvenstvo, razmišljal, zdaj treniram, pa ne bom naredil onega izpita, ne? Ko sem se pa učil za tisti predmet, pa sem razmišljal, zdaj pa že 6 ur tu sedim, ne? Kar ne bo dobro vplivalo na moje gibanje na tenisu. Ampak če o tem razmišljaš, torej ko igraš tenis o faksu ali pa ko študiraš o tenisu, nisi nič od tega naredil, ne? Važno je, da torej v tistem trenutku, ko delaš karkoli, da to delaš res 110%, kar seveda zahteva enormen napor pa trening, ampak če se tega zavedaš, da si vse drugo odmakneš, ne? Kar lahko recimo zdaj kot tenisač občudujem pri Djokoviću, da med prvim pa drugim servisom, ne glede na to se mu derejo, ne vem kaj vse, ker se to po televiziji ne slišim, ampak si mislim, da ni prijetno, ne, tam med tistimi 25 ljudmi, ne, da on potem ne glede na to rabi samo 1 sekundo še, da potem tisti gib, ki ga seveda ima v sebi, da ga naredi, ne. To je
to bi bil moj nasvet, torej trenirati, osredotočenje na tisto stvar, ki jo delaš, ta čas odmisli drugo, potem pa se lotiti naslednje. Pa je možno dejansko v vaši vlogi kadarkoli popolnoma odmisliti vse vaše skrbi in pa obveze, katere vas čakajo. Mogoče ne jutri, ampak naslednji teden, ne vem, čez neko obdobje, izzivi, ki jih pač imate kot župan, ker vemo, da dejstvo je, da kakorkoli obrnemo, ste župani. Nismo na medicinski fakulteti, ampak na ekonomski, ne? Ampak vemo, da imamo zavestni pa nezavestni del. Ne? Tudi zavestnega skušam z fokusom, o katerem sem prej govoril, seveda odklopiti, ne? Zato ker se moraš regenerirati, da potem lahko spet bolje delaš. Ne? Na nezavestni ravni pa verjetno možgani delajo še neko svojo pot, kar vidimo zjutraj, ko se zbudimo, mogoče ne hote ob 4, pa ne moreš nazaj zaspati, ne? Pa si nisi tistega dnevnega reda dal v glavo, ki tam nekje zadaj se vrti. Spet ta management, bomo videli, kako dolgo mi že če mi je to uspelo, če me bo kmalu pobralo, očitno je bil prevelik stres nekje v meni, če pa boste me še dolgo gledali, pa mi je ratalo. Da vas mogoče malo pomirim, ne? Tudi mladi imamo težave, mislim, da velike s tem time managementom, tudi zaradi same uporabe družbenih omrežij. Ogromno časa preživimo na telefonih, ogromno časa porabimo za scrollanje po Instagramu, po TikToku in podobno. Me zanima, vi ste uporabnik družbenih omrežij, jaz sem vas poiskala na Instagramu. Mene zanima, gledate vi na družbena omrežja kot na nek pomemben kanal, preko katerega komunicirate z javnostjo, pa mogoče, če poudarim prav z mladimi? Verjetno premalo, ne? Glede na to, kako sem drugače perfekcionist, na Instagramu si verjetno misli, da ne upravljam s tem profilom sam, ne? Kar je stvar res, ne? In ga tudi pač še niti videl nisem, ne? To be honest. TikToka sploh nijam, ker me že to, kar imam, vsi komunikacijski kanali, torej ne samo telefon kot takšen, ampak še vse one druge aplikacije, ne? Viberi, WhatsApp in ne vem kaj vse, plus mediji, ki jih se vam moram gledati, kaj so si pa danes lepega namislili o meni in moji dragi ekipi, pa manj lepega, ali pa kako skušajo spraviti dobre stvari v negativno luč in tako naprej. Že tam sam vidim, ne, kljub mojim letom pa izkušnjam življenja brez telefona v smislu te napravice, ki ni samo telefon, ampak še vse ostalo, da tudi sam sem več časa na telefonu, kot torej grem iskat eno novico in od tiste skočim na drugo, pa na tretjo in potem moram tudi samega sebe si pogledati screen time in si ga tudi gledam, zato da torej vsi imamo ta isti izziv, ki je enormen, ne samo vi mladi, ampak tudi mi manj mladi. Če pa se zavemo, koliko denarja je v tej industriji, pa kateri IQ-ji so od lastnikov angažirani za to, da nas čim bolj dolgo ohranijo, ne, smo tu v bistvu paražnice tako, da bi pač, ne vem, imel skozi neko drogo zraven sebe ali pa alkohol, pa bi rekel, da se mi nič ne bo, ne, pa bi pač to skozi konzumiral. Mislim, da smo tu zelo, ne vem, tu bomo morali kot družba verjetno bistveno večje korake narediti. Vidimo, da mnoge države, Avstralija, Francija, ne vem kdo še vse, se tega zaveda bolj kot mi in celo razmišlja o tem, da bi prepovedali socialna omrežja, ne telefona kot takega, do 14. do 16. leta nasplošno, ne. Po enih informacijah v Silicon Valleyju, ne, tam otroci nimajo tega, kar njihovi starši nam prodajajo, ne. Mislim, razvijajo. Super. Kaj pa, seveda smo na Univerzi v Mariboru, na ekonomsko-poslovni fakulteti in je prav, da se malo vrnemo temu tudi na študente. Zato naj zdaj Spino zanima, kakšno se vam zdi mesto Maribor za študente? Torej, kje so naše neke prednosti, naprimer v primerjavi z ostalimi univerzitetnimi mesti, tukaj bi mogoče ciljal predvsem na Ljubljano. Torej, prednosti, ki se nam vedno znova kažejo, so v tem urbano naravnem, ker imamo celo zdaj Štajersko, smo naredili tudi blagovno znamko, ne, ki je prej ni bilo pa Pohorje, in je slogan Štajerske je v eni besedi napisan na urban natural ali urbana ravno. Vsi stremimo k nekemu zelenemu, pa temu pa vsemu, ne. V času covida smo videli, kako je pravzaprav nam bilo boljše kot onim v Londonu, ne, ker smo imeli takoj stik vsaj z naravo, ne.
To je neka prednost. Prednost je tudi varnost, prednost je pitna voda in prednost je kompaktnost mesta. Teda, ne glede na to, da me malo žalosti, da se mesto ne razvija hitreje ali više in to ne. Imamo pa to prednost, da še vedno smo 15-minutno mesto peš in da ga zdaj razvijamo v 15-minutno mesto tudi s pomočjo M-bajka in vseh drugih subsistemov s kolesom. Se pravi, kaj jaz lahko brez avta v 15 minutah dosežem. In jaz lahko v 15 minutah dosežem vse, kar rabiš, vrtec, šolo, univerzo, UKC, kampus, Pohorje kot Pluča, zaledni del z vinogradi. Mislim, to je redko kdaj, kje, plus nijemo kanala kot preomenjeno mesto, ne? Ampak imamo dejansko reko, kjer če se lepo vsedeš v med, dobiš isti občutek kot na morju brezčasnosti. Povezani smo vedno bolj, se pravi, to je tudi prednost za nekoga, ki prije v Maribor, še vedno so verjetno niže cene, na tem fejs delam, da bi bilo čim več stanovanjske gradnje zdaj v naslednjem obdobju, da bo manjši pritisk na cene. Me pa žalosti, ker gledamo vso analitiko, tudi investicij, ne samo v cestno infrastrukturo ali pa UKC ali pa univerzo ali pa kampuse. Smo tudi tukaj, imamo razmerje slabše, Maribor, Ljubljana, primerjavi z 20-30 let nazaj ni več 2/3, 1/3, kot je bila nekoč, ne, ampak so ta razmerja porušena, kar pomeni, da nekdo, ki se danes odloča, kje bo študiral, ne, pa če gre za tem, pa imamo pogledati, kam bo šel študirati, pač, mislim, bo še, če greš sam, seveda. K temu strmimo, ja. Ja, pač, ne, priporočam to, no. Tudi ko prije se kdo za delo zanimati, je fajn, če prije sam, ne pa zatem, pa znamo, ker pol sigurno ne bo dobo dela. Takrat je seveda, se sprašujem, če smo še dovolj konkurenčni, imamo pa v našem zaledju, v neposredni bližini 5. najbolj razvito regijo, vedno bolj smo odprti, poznavanje jezikov, sploh angleščina, kjer je tam tudi v uporabi na univerzah, govorimo o Gradcu. Oni so v zadnjih 10 letih do leta 2020, ko smo imeli sestanek s holdingom in takratnim županom, vložili milijardo v mesto znanja, ne, design štat, ne, in v Ljubljani tudi, se pravi, mi pa smo tu nekje vmes, ne, kjer bi naj čim več nas tu študiralo, ker je pač velika verjetnost, da tam, kjer študiraš, ostaneš. Me pa žalosti na drugi strani podatek, da kljub temu, da univerzo imamo stabilno število prebivalcev, torej bi pa pravzaprav, če je bilo vse ok z gospodarstvom, bi morali že sami po sebi rast, ker je nekdo tukaj 4, 5, 6 let, ne mislim od odvisnosti od znanja, ampak pač od trajanja časa študija, tukaj študiral. Se pravi, da nekaj kot država ne delamo prav, to pomeni ne zagotavljamo istočasno kadrom, ki jih izobražujemo in ki končajo in ki imajo kompetence in znanje, da bi jim tukaj v regiji, ne rabi točno v Mariboru, širša regija, našli tudi dovolj zanimivo delovno mesto. Kje vidite vi možnost oziroma izboljšave, da bi občina, Mestna občina Maribor, lahko še bolj skrbela morda za študente, ki študirajo v našem mestu? Točno na tej točki, kjer sem prej končal, se pravi, cilj mi je, da bi pozgledal tudi, ni zato samo v zahodnih državah, o tem še sanjam, si prizadevam, pa bi pričakoval več proaktivnosti tudi na strani in univerze, in gospodarstva, in tistih podjetij v okviru Maribora, torej holding ali pa, ki bi lahko skupaj tvorila firmo, podjetje. In šele, ko bomo to imeli, takrat bomo videli, da vsi mi, in dekani, in župan, in šefi zbornic resno mislimo. Zakaj? Zato, ker potem bi lahko direktor tega podjetja, ker bi imeli, ne vem, tretjinski delež, imel vsaj potencial za 24-urni dostop do ali rektorja, ali župana, ali nekoga, ki mu lahko v gospodarstvu pomaga, in potem bi lahko ta spirala dobila malo hitrejši zagon. Se pravi, če mi delamo samo neki coworking, ki kao poceni, pa je sam sebi namen ali pa je vezan že na neko firmo, ki pač to skoraj na pol koga kdaj tudi izkoriščan, ker je pač tu še vedno ceneje kot kje druge, bi pa morali kot skupnost to skupaj narediti.
Se pravi, in država, in univerza, in lokalna skupnost. Mi smo bolj podporno okolje, ni pa to čisto res, ker imamo ogromno izzivov, kar se v mestu ne zaveda. Torej, holding bi moral biti generator razvoja, samo holding se lahko odziva in na druge energente in na trajnost. Dejansko iz vidika mesta ni holding samo tisti nekdo, ki ti odnaša smeti ali pripelje vodo v hišo, to je bistveno premalo. Mi bi tu morali biti bolj aktivni in imamo dobre primere dobrih praks, ravno recimo Gradec v okviru družine Gradec, House Gradec, kot oni rečejo, 120 različno povezanih podjetij, ki skupaj ustvarjajo 2 milijardi prometa. Ne. Mestna občina je zdaj šla iz 90 milijonov na že kar dokaj rednih 160, ne. Torej Gradec ima pa 600 proračuna sam, pa so krat 3, torej 2 milijardi. Torej, če bi mi naredili vsaj iz recimo naših 200 milijonov krat 3 milijonov, biti Maribor 600 skupni proračun podjetij. Glede na to, da ga ima holding 150, nam manjka še vedno 250, ki ga mi sami ne znamo ustvariti. Ja, se mi zdaj z vidika študentov. Ne vem, če sem zdaj mogoče malo prehiter, pa preveč, se pravi, če potegnem paralelo Gradca, ki je tu vseeno kulturno okolje naše, je proračun mestne občine Gradec približno 600 milijonov. In s tem denarjem, če to neki zagonski, pogonski, ne vem, pomaga lahko, ne, z vsemi strukturami, ki imajo, oni vsa podjetja, ki so povezana v House Gradec, ustvarjajo 2 milijardi. Mestna občina Maribor ustvarja zdaj med 150 pa 200, torej krat 3 bi morali delati pol milijarde skupaj s holdingom, pa nam še manjka, čeprav smo tudi holding povečali 70 na 150. Tada gremo v pravi smeri. Gremo v pravi smeri o tem. In vas rabimo, vaše znanje. Ne idite v tujino, tu bojite in pritiskajte. Definitivno gremo v pravi smeri, tudi verjamem, da je to, bom rekel, stališče mene, tudi Pina, verjetno, da se sklepam, da se mi tu pridružuješ, pomeni Maribor se razvija za moje pojme v pravo smer in tudi vesel sem, da z ogromno študenti, ki se tudi sam pogovarjam, vedno rečejo, da se v Mariboru počutijo dobro, ogromno študentov tudi slišim, da ne vem, grejo recimo na to diplomski študij v Ljubljano in potem se raje vrnejo sem, ker pač preprosto vidijo, da je Maribor vseeno malo bolj njim prijazno okolje neslo. To me veseli zelo. Lokalci. Tako da, mogoče čisto na kratko še samo to vprašanje, da se še malo navežemo na to, kaj vas je Pina vprašala. Pomeni, imate kakšno vizijo, kakšne sanje o neki stvari, katero menite, da bi lahko občina pa res študentom Mariboru dala veliko dodano vrednost? Pomeni, to je lahko zdaj čisto fikcijska stvar, katera bo mogoče čez 10 let lahko aktualna. Ampak me zanima, če imate kakršnokoli tako stvar, da pa rečete, to pa sem si res želel že nekaj let, si prizadevam k neki stvari, ki bi študente še bolj obdržala oziroma jih privabila, da študirajo v Mariboru. Ok, mogoče prej nisem čisto jasen. Torej, najbolj prav bi bilo, da bi prejšnji 3 deležniki ustanovili podjetja, ki bi ena imela tisti socialni faktor, vemo, da ne bo vsa uspela, pa vseeno smo tu ostali, pa se mogoče zaljubili, pa poročili, pa smo vsaj tu. Tisti, ki pa bi jim uspelo, pa bi lahko potem z tem, če bi sta podjetja potem prodala, ne vem, bi lahko pa ta dodana vrednost spet razvijala nova takšna podjetja, kjer bi imeli delovna mesta in bi skupaj razmišljali, kako spreminjati svet. Se pravi, da bi to povezali, to mi je največji cilj, da ne govorimo o tem, pa da dejansko skupaj ustvarjamo delovna mesta in da smo del svetovnega razvoja. To je en del. Kaj se pa takih malih stvari tiče, sem daj recimo zelo vesel, pa ne vem, če to sploh veste, in sem tudi že govoril z rektorjem in ga prosil, da bi to se tako razumelo, da smo zdaj naredili novo linijo, ki je G5, ki je imela v mojih razmišljanjih cilj priti do kampusa na 15 minut, ker si ne želim, da študenti prihajajo v mesto z Maribor z avtom ali pa če že naj ga pustijo čim bolj daleč stran, ker imamo tisto karto, ki ti omogoča parkiran avto plus 24/7 uporabo javnega potniškega prometa za 39 € na mesec. In si seveda želim, da bi tisti, ki so nekje na tej liniji, torej ta G5 linija, ne samo da prečka Koroško, kar mi ni čisto všeč, pa dobro, pa gre pravzaprav mimo vseh univerz in nazaj, ne, z električnim. In pravzaprav si želimo tudi študentom, ki v Mariboru so, če ne živijo že itak pri atiju pa mami še, da razumejo, da si jih želimo v mestu, kjerkoli. Tudi, ja. Ob Dravi, ne vem, na Piramidi, na Pohorju, ne samo tukaj v učilnicah, ne, da bo predavalnicah. No.
da se bo čim boljše počutili. To se pravi, to je bil, se zahvaljujem tudi dve M-Bike postaji imamo zahvaljujoč univerzama in tu gremo naprej, to uporabo imamo in tudi zdaj ena, ki je pa ne bomo zdaj o tem M-Bajku, no, ampak je tudi ena stvar, ki bo, mislim, da bomo šli do Pobrežja še letos na Grinič, pa upam, da bomo prišli tudi do Hoferja na Teznu, kar pomeni tudi vsi tisti, ki tam nekje spijo ali pa kaj bo lahko na modern način prihajali v mesto. Kar se pa zdaj pa, ker se samo vas še zanima to, kar mene malo manj, ne? Čeprav sem tudi tako bil DJ 13 let in tak dalje, da razumem te veselice in to vse. Se mi zdi, da tega dela malo manjka, tega veselja. Skušali smo letos, smo dali kar nekaj dobrih impulzov, ne? Red Bull smo pravzaprav pomagali, nismo ga naredili, ampak brez nas ga ne bi bilo. Tudi ta balet pod zvezdami je v soorganizaciji, hvala SNG-u, ampak tudi brez njihovih vsebin tega ne bi bilo, brez nas pomoči pa tudi ne, pa Soki. Želim pa si seveda po vzoru, ne vem, Berlina, malo več dogajanja čez dan in top DJ, se pravi, da ne rabiš čakati na noč, pa potem do 6 zjutraj okoli, pač iskati zadnji burek, pa si potem en dan minus, ne, ampak da bi lahko to naredil recimo, ne vem, po predavanjih se da ravno tako fajn imeti, tako kot se znamo na raznih bičih ali pa morju, ne, in pač greš normalno spat, če si že 10 ur plesal, recimo od 16 do 2 zjutraj, ne, je to čisto dovolj, ne. Pa potem naslednji dan pa spet razvoj, ne. Zelo dobra ideja, bomo... Ne, tada, če imamo tu kaj, ne, imamo kar nekaj področje, recimo eno tako, ki te boli, da je to res, ne, je auditorij Lutkovnega gledališča, ne, ki je čudovit tam noter, v bistvu nobenega ne moti, ne, ga imamo pač 2x after po Lentu in tam si kar prizadevamo, da bi tam ena taka zadeva nastala ali pa še kjerkoli. Teda, pozivam, kreativni ste vi bolj, ne, pridite s predlogi, kaj lahko z otokom, kaj lahko tam, se pravi dnevna, day, ampak tudi z karto, lahko zaradi meni prije, ne vem, komu ne, DJ Umek. Razumem, ja. Jaz bi se malo navezala mogoče na to vašo, ko vas je Matija sprašal vizijo, željo povezovanja univerz z gospodarstvom, z občino, bi podprla tudi z vidika študentke, študentov, ker je res, da pogrešamo študentje, morda to povezovanje z prakso, z gospodarstvom, da mogoče tega še malce primanjkuje. Zato me zanima morda, kje vidite vi prihodnost, predtem, sedaj vstopamo študentje, no, ki končujemo na trg dela. Katere gospodarske panoge so po vašem mnenju zanimive še za mestno občino Maribor? In na vse zadnje, morda tudi, kako lahko občina spodbuja mlade, ki vstopijo na trg dela, ki se odločijo morda za samostojno podjetniško pot? Torej, mi smo zameli štipendije je imela občina za nadarjene, tisti, ki so bili tik pod Zoisovimi, ne, ampak so dobili to enoletne nagrade. Kar meni osebno ni bilo čisto prav, ker to vseeno davkoplačevalski denar in ti denar, ki ga nekomu daš, ga z ničemer ne veziš, da bi potem, ko on to vse konča, del svojega znanja vrnil okolju, ne. Zato smo zdaj šli sploh v zaostrenih razmerah na trgu dela v projekt kadrovskih štipendij, ker smo naredili to popolno analizo, kje vse pa so potrebe mesta in kjer bi mi želeli za razliko od enega leta tistim, ki bodo uspešni na teh razpisih in na srednji šoli in na univerzi, jih potem spremljali za ves čas trajanja, seveda z obvezo, da če si ti 4 leta prejemal, ne vem točno kak je, boš pa 4 leta moral tu delati, ali boš pa moral, če boš imel boljšo ponudbo iz Londona, en del vrniti, da bo lahko nekdo drugi deležen podobnega servisa. Se pravi, tu smo šli korenito naprej in potrebe, ker občina, ne, na prvo linijo vse meni takoj pride, da so to neki uradniki, ni res, ne, imamo na občini imamo, torej v družini občinski, imamo tudi primarno zdravstvo, imamo naše lekarne, imamo en kup potencijala na energetiki Maribor, imamo en kup potencijala z kaj vse delati z smetmi, s preostankom smeti, Snaga in na teh povezanih podjetjih. To je veliko izzivov, odkot se priti energije, kako vse ne obremenjevati okolja, ne.
Teda potrebujemo vsa ta znanja skoraj, ki so mestotvorna. Pa lahko tvorimo Ampak bodo celoto. tudi zdaj štipendije tako iz občine, kot upam, da drugo leto tudi strani holdinga, ki bi naj dobil en razvojni center. Kako pa se vam zdi, torej, da zdaj smo govorili o študentih, kateri bodo prišli na trg dela, kako jih pač imate na mentorje obdržati, nas imate obdržati na men tukaj v Mariboru. Kaj pa mogoče, kako pa lahko občina gre nasproti torej, študentom, ki naprimer ustvarijo svoje, oziroma ne več študentom, ampak že torej, podjetnikom, ki so recimo začeli za svojim podjetjem. Torej, kje pa lahko tukaj, vemo tudi, da imate vi zelo bogate podjetniške izkušnje in verjamem, da se boste tudi vi znali tukaj, da ste pravi, ki boste verjetno na to imeli tudi kakšno rešitev. Pomeni, kako lahko Maribor kot mesto postane mesto priložnosti za nova podjetja in pa mlade podjetnike. Torej, da bi zdaj mestna občina Maribor z davkoplačevalskim denarjem direktno dala neki support na njegovi poti, tega nekaj malo je, ampak mi v resnici nismo pravi naslov za to. Nekaj sem že prej povedal. Jaz mislim, da mi moramo ustvarjati pogoje za višjo kvaliteto bivanja na vseh nivojih, ki ti bo potem omogočala, da bo tudi nekdo drug tudi iz tujine želel priti sem, ker je tu, ne vem, mu fajn to, ali ga pa ne moti nekaj, da smo nekje za časom. In da moramo mi pravzaprav pogoje spostaviti, razen tega prostorskega potem, da moramo omogočiti, da bo nekje možna neka bolj moderna gradnja, ne za nujno 6-sobna stanovanja, ampak tudi za nekoga, ki prije za leto, 2, da ima potem mogoče manj v svojem stanovanju, pa več v javnih skupnih prostorih, ne, da je tam zaradi mene sauna, joga, ne vem kaj vse, pa si to delimo kot nekih modernih hotelih bolj, ne, torej da ni dokler nimaš družine. In mislim, da je naša naloga je urbanizem, prostorsko in to, kar je na voljo, da je vedno boljše. Mogoče bo zdaj ena stvar, jo moram povedati z M-Bajkom, ki mislim, da ne bi nikoli tako uspešno imel 33,000 uporabnikov, ki plačajo 3 evre sicer samo, ampak torej so 3 evre največ davče naš uporabljal. Če ne bi ta aplikacija bila tako dobra, ne, ti veš, kje kolo vzeti, kam ga lahko vrnem, da je to vse enostavno za uporabo. Zdaj si predstavljam, da bi zdaj ti moral iti najprej v trafiko, dati en evro ven, iti po en žeton, ga nekam vreč, pol bi ne bi vedel, ki ga lahko pustiš, koliko bi nas nobenega ne vozil, ne bi si šel z avtom ali pa peš, ne, preden bi to naredil. In zdaj po vzoru Urbane v Ljubljani smo blizu tega, da bomo tudi mi zdaj preskočili vseh njihovih 10-letnih faz in da bomo povezali z eno aplikacijo, ne samo javni potniški promet, ki je že zdaj, dobiva nove validatorje, do nove leta bo to gor, torej da več v idealnem scenariju ne boš ravno niti telefona ven potegniti, bo to delalo. In na to bi seveda rad vezal tudi knjižnice, javno športno infrastrukturo, okoliške občine, zavode v kulturi in potem, ko boš ti uporabnik ene izmed teh, bomo pa lahko mi za tiste, ki smo, to smo pač potem mi prebivalci, ne samo Maribor, ampak širša regija, bomo lahko dali tudi neke bonuse, zdaj če karikiram, če boš ti kupil letno karto za Pohorje, ki te bo stala, ne vem, koliko stane, 500 ali 600, ne, pa stane letna v pristanu, ne vem, 100 enot, ne, pa ne vžda za pristan potem še enkrat 100 enot, ampak vžda mogoče samo 10 ali pa 20, ne, ker istočasno tako ne moreš smučati pa plavati ali pa nekaj. Ja. In bi potem lahko vso to enormno, dosti infrastrukture vseeno zgrajene, bi lahko bila večkrat v uporabi, kar pa ti spet dviguje kvaliteto življenja. Se pravi, tu je naslednje leto, upam, da bomo do konca leta 2025, da bo to v polni uporabi in da nas bo bistveno več potem tudi tukaj noter povezanih. Pomeni, v bistvu vse bomo črpali iz te dobre kvalitete življenja, potem tudi na gospodarstvo, če sem vas prav. Oziroma, veliko je po vašem mnenju torej odvisno od tega. Torej, imamo mi recimo izziv, kjer imamo največjo investicijo v samostojni Sloveniji, vemo, ne, skupine Sandoz, Lek, sicer v Lendavi, ampak to je iz aviona gledano, je pač to 40 km, kar je še vedno manj kot iz Londona, iz točke A do B, ne, v času. Oni niso prišli sem slučajno, oni so prišli sem
v veliki meri tudi zaradi Maribora univerza, ne? In potrebuje seveda zdaj kadre za to farmacevtsko industrijo. In je seveda bila predvidena v Mariboru univerza, za katero pa se zdaj moramo enkak boriti, ker se nekdo tam, alternativna kultura, ne more premakniti 400 metrov v MTT, ker bi jim naredili boljše pogoje. Imamo zdaj politični izziv, a bomo zdaj mi 500 milijonov investicij zagotavljali svoje kadre, ali bomo mi pač tukaj hodili v pekarno, kot da smo leta 92, ne, ko smo bili veseli, da smo to JLA vzeli, pa bo tam delali, ne vem, Avstrijci, Hrvati pa Madžari, ne. To malo je pa od nas odvisno pa od skupnosti, če bomo znali pogledati. In potem, če bi pa tam bili top inženirji, potem pa lahko gremo tudi tu malo bolj ambiciozno stanovanjsko gradnjo, potem pa bomo mogoče malo več denarja imeli, pa bomo mogoče potem tudi kakšna trgovina prišla, ki jih zdaj pogrešamo, ne, da ni, trenutno smo mesto kavo pivcev, ne, vrečke ne vidim še dosti krat v roki, ne, od vse te mase, ki hvala Bogu je sedaj frekvenca večja v mesto, ne. Trgovski del pa je pač še vedno moja žalost, da ko rečem, da grem v trgovino, da vsi pomislijo najprej na Europark, na mesto, na to čudovito mesto, ne, ampak mora priti vsebina. To je res. Mogoče, če mislim, da smo dobro risali ta gospodarski vidik Maribora, pa če se še na... Ne moremo obljubiti, da bo vsak, ki bo ustanovil podjetje, da bo še 10 ur od občine, če se to misli. Če se še malo navežem na še en steber, se mi zdi, ki je zelo pomemben v našem lepem mestu, in to je turizem. 2023 smo dosegli rekordno število, v letu 2024 še za približno 40% rast. In če zdaj se malce prestavite iz vloge župana v vlogo turista, kje še vidite neko priložnost, pa morda tudi, kje so še tiste pomanjkljivosti naše mesto? Imamo neki izziv v skupnosti, ne, se pravi, tanka meja je med tem, kdo je zdaj tisti turist, ki moti tvoj normalni potek življenja, ne? Torej, če preveč tega, ne? In ali je turist tisti, ki prije z avtobusom, pa naredi enourni sprehod, pa gre na kosilo 9,90, pa je bil v Mariboru, to za mene ni turist, ne? Jaz si bolj tukaj želim obiskovalcev, ki bi z nami skupaj živeli, pa si potem tudi želim, če bi dalj časa bil tu, da bi mogoče se tudi do sem preselil, pa tu ostal, kako bi videl, kak je to fajn, pa kak smo mi fajn, pa to vse. Strinjam. Imamo neke izzive, se pravi, kjer moramo paziti, da ne pride do gentrifikacije. Eni pa že zdaj z njo mahajo, čeprav imamo mi, zdaj bom pač postavil, ko smo mi dosegli, torej cilje sem postavil zelo jasne in kar smele iz takratnega vidika, da moramo iz 300, mislim, kaj je bilo, 60,000 nočitev 2018, tako je bilo, da moramo priti na 500 000, ne, to tako lepo se sliši in je to tako, kak, ne, pa smo, ne, smo naredili in zdaj imamo bolj izziv. Da zdaj pa teh 500 000, ko sem jaz dosegel, mislim jaz, mi vsi tukaj, hvala vsem hotelirjem, gostincem, trgovcem, Zavodu za turizem in vsem, ki se tu trudijo v tej hospitality branži, se ljudje premalo zavedajo, če nekdo sem prije, pa tudi dejansko tudi prespi, ne? Da bo naslednji dan šel tudi v trgovino, da bo šel mogoče tudi na tržnico, da bo tu v resnici je to dodatni income za celo mesto, ne samo za gostince ali pa hotelirje, on samo spostavil pogoj, da lahko nekdo prespi. In da, ko razmišljamo, ravno smo imeli prejšnji teden po uspešnem OFEM-u, EOF-u, noro, ne, to premalo bilo pozitivno, ker smo se do konca bali, če sploh bomo uspeli od tistih vseh 100 milijonov dobiti vsaj 2-3, mislim, ki grejo v Ljubljano, dobiti enih par za Maribor, ne. Pa nam je uspelo, hvala vladi seveda, pa MGŠT-ju. Smo ugotovili, ko sem se malo zgubil, OFEM, kako sem bil to, da je bilo takrat fajn, ne? In smo rekli, kaj pa zdaj, ali lahko to kompaktnost mesta, ki je bila pravzaprav ključna, da nismo padli na logistiki, z odličnim javnim potniškim prometom, pa tudi, če si avtobus zamudil, se razdaljeni niso tako velike, da nisi mogel do prizorišča priti, ali pa sodnik tudi, ali pa ne vem, reševalci in vsi ostali, ki so tu potrebni. Se sprašujemo, ali bi lahko zdaj na področju, pravzaprav moj cilj je, da bi na področju ledne dvorane, ki je monošport, ki je katastrofalni energetski objekt, potraten, ne, za relativno malo število uporabnikov, glede na celoten strošek, da bi naredili multifunkcionalno, ne samo športno dvorano,
se pravi, da se ti layerji menjujejo led, pa gre preko parketa ali pa guma, pač kaj rabiš. Ampak da bi jo tako smart naredili, da bi to bila, ker nas ni tako dosti, da bi si lahko privoščili, ne, vsako stvar posebej, pa to še vzdrževati pa to. Da bi naredili en multifunkcijski objekt, ki bi služil tudi kulturi, tudi sejmom, tudi koncertom in seveda tudi športu. Se pravi, da bi bilo tudi kongresni center lahko. Ne? In obstajajo primeri praks iz Evrope, kjer so tudi postindustrijska mesta našla veliko nišo v tem, da potem se sva tega lotijo. To ni potem dovolj, da to mesto zgradi, ne, ali pa s pomočjo države, ne, ampak potem reči ti res top ekipo, ki išče produkte, evente in jih rabiš vsaj 130, da se to splača. Spet to je tudi ena izmed priložnosti za mesto. En taki koncept, ki bi potem pomagal turizmu, da se verjam. Ampak zdaj imamo pa problem v turizmu, da v resnici smo mi do nekod s temi 500 000 prišli, da pa nimamo dovolj kvalitetnih hotelov. Mi bi nujno rabili, ne vem, 3x300 sob hotel, ki bo seveda tam se tudi sam trudil in iskal goste, da bi lahko potem organizirali večje dogodke, ker te vam vpraša, kje bomo pa spali, malo tam po sobah, ok, no go, ne. Ti boš moral potem neki strukturi tudi podobno kvaliteto bivanja zagotoviti. Teda naslednji cilj, na katerem delam je, da sedaj, ko imamo dobre kazalnike, da v Maribor pritegnemo hotelske verige, da bi tukaj pomagali pri tem razvoju. Pa je po vašem mnenju možnost, oziroma bomo rekli kratkoročna možnost, da bomo torej še nadgrajevali in število turistov in pa vse to v bistvu, kar je povezano z turizmom, pomeni z turističnimi dogajanji za turiste in tako naprej. Ker ne nazadnje, tako kot ste sami omenili, cilj Maribora ne sme nikakor biti samo biti mesto, kamor ga prideš pogledati in se odpelješ naprej, ampak da dejansko tukaj ostaneš, ne? Vsaj, ne vem, 2 dni, 3 dni, ker moje mnenje je, da Maribor ima za ponuditi, to pomeni, da imaš brez težav tukaj si lahko 2-3 dni in imaš kaj za početi. Ne? Z direktorjem Zavodom za turizma sva se strinjala, da je Maribor po eni strani premajhen, da bi lahko, kadar nagovarja nekoga, da bi prišel sem govoril samo o sebi. In da je Arsana na Ptuju ali Jeruzalem v Halozah ali jezera na Pohorju mariborskem ali Ormoške, kaj se že, je del mesta. In če dela kdorkoli festival 50 km okrog nas, je to priložnost naše regije. Tu moramo vsi malo spremeniti, se pravi, da bo ta Pohorje ni to od onih Pohorcev, pa Štajerska od ne vem koga, pa Podravje, ampak da je to pravzaprav naš krog. Ker kadar, če sem prišel kot turist, ko sem jaz turist, mi ni noben problem iti nekam 1 ali pa 2 ali pa tudi 3 ure si pogled, če sem že tam, ne? Ker tako, ne? Se pravi, moramo mi potem pomagati, da če imamo mi nek produkt, da bodo tudi od tega imeli nekdo v Mislini ali pa v Ormožu ali pa na Ptuju in obratno. Mi moramo to vsi skupaj delati. Zato sem v bistvu osnoval 3 stvari, ki jih prej ni bilo. Zavedanje tega na lokalnem turizmu, Zavod za turizem, da je bolj proaktivni in tudi imamo rezultate. In drugi krog je Pohorje, tretji krog je pa Podravje. Skupna točka vsemu temu in največja pričakovanja in finančna in potenciali zaradi in SNG-ja in vsega ostalega in vse infrastrukture, pa je seveda Maribor. In ta krog, tu noter pa da zanem predolg je pa približno 400 000 ljudi, ki smo v tem prispevnem območju. Če pa gremo delati analizo, kako se gibajo turisti ali pa potem tudi kapital nekoč včasih, pa smo tako blizu vseh možnih vstopnih točk Gradca, Zagreba, Ljubljane in na tako dobro zdaj tudi železniško bolje povezani, pa upam, da bomo še boljše seveda, da bi morali zdaj samo znati mi to, kar imamo, komercializirati. In se včasih ne zavedamo, jaz sem zdaj iz mojega prejšnjega življenja imel pogajanja z hotelskimi verigami, ker razmišljam, da bi
ta naš hotelski razvoj, govorim za galeriji Gosposki, vezali na enega hotelirja, torej na verigo, zato da bi dobili tretji prodajni kanal. In so ti, ki v bistvu odločajo o tem, če da ali ne, od različnih zelo znanih verig, ne, bili izjemno navdušeni in rekli, pa vi imate vse, vi se sploh ne zavedate, koliko ljudi gre nekam samo zato, da hodi v naravi, ali pa gre samo v gledališče, vi imate pa to skupaj. Ko sem jim potem pokazal še samo na fotografiji, ni bilo časa, mariborsko tako, wow, ne, ok, mi moramo v resnici, in to bomo začeli delati, malo bolj osmisliti te neke poti notranje, gledaj, če hočeš 3 km, greš od tja, če hočeš 5 tam, če bi šel malo bolj hrib, greš pa v Malečnik, če pa bi šel še dalje, pa greš na Pohorje. Sploh ne rajmo graditi nekaj, samo moramo to osmisliti, dati na mapse, mislim, kot poti in potem se stisniti, da mora tu pa tam kaj zgoditi, pa priložnosti najti. Ne. Mnogo stvari je, kjer ni treba dodatnega kapitala, zato da bi se ljudje imeli fajn. Samo treba je znati v bistvu to predstaviti in tako, kot ste rekli, zajeti in narediti nek... Se vsaj zavedamo. Ja. Bomo pa videli. Bomo pa videli, kaj je. Če za leto, če nam je kaj spomni. Danes sedimo na ekonomsko-poslovni fakulteti. Da boste pomagali, ne? Bomo z veseljem, upam, da. Ki je pred kratkim praznovala tudi 65. obletnico, je najstarejša fakulteta Univerze v Mariboru. Kako pomemben se vam zdi vpliv naše fakultete na sedanjost, prihodnost gospodarskega razvoja mesta Maribor? Izjemno sem vesel, ne, ker imamo seveda različne fakultete. Ta pa je ena od tistih, ki razmišlja o tem, da je na koncu pod črto neki plus, ne, ko se nekaj dela, vlaga in to. In samo iz tistega plusa lahko pa financiramo vse ostale dejavnosti, ne, socialno, kulturo, zdravstvo, da se pravi, moramo najprej nekaj ustvariti, da lahko tako, da sem izjemno vesel, pa da boste tudi pri naših razmišljanjih pomagali, to zdaj zelo resno mislim, kako vi vidite, kaj bi lahko vi, kakšni so vaši pogledi in kje se morda najdemo. Se pravi, tudi tu bi si želel malo več stika. Ampak proaktivnost z vaše strani, jaz sem danes kar dosti povedal, kje vse imamo potrebe. Se pravi, tudi recimo menedžerji, ok, to zdaj ne more nekdo priti kar iz fakultete, ne, ampak bi me zelo zanimalo, mogoče pa vi veste za koga, ne, imamo enega največjih izzivov, ne, ki je šel v tujino, pa mu je kultura blizu, ne, da bi recimo bil upravljalec našega Rotovža hiše kulture, ki jo zdaj gradimo pospešeno, ki bi naj bil pa res generator razvoja, kreativnosti, znanja v tem čudovitem med dvema zelenima deloma reko in našimi hribčki in zdaj se vedno bolj motoriziranega prometa po prosti coni, ki kar kliče po znanju, ne, in seveda tudi upravljanje tega. To ni nujno, da je nekdo iz knjižnice, ampak je nekdo, ki mora to menedžerirati, ne. Zato pa hodite vi nekaj let sem, ne. Tako da, recimo, Je pomembno. to je že velika Apel na priložnost. nas, apel na nas. Ja, pritiske. Pomeni se vam res zdi, da je naša fakulteta v bistvu res igra zelo pomembno vlogo iz Zelo. gospodarstvenega vidika v našem mestu. In za sedanjost nazaj in predvsem, bom Brez rekel, za gospodarstva ni prihodnost. nič, Ne, ne. ja. Kaj pa menite, da je Maribor trenutno in pa kaj so vaše cilji pa želje, do katere mere želite Maribor kot mesto pripeljati, da bo tudi podporno okolje za mlade? Bodi si študente, dijake. To se zdaj malo, v bistvu smo to že predelali prej, da delamo podporno okolje, ki mora nagovarjati čisto vse segmente, socialo, šport, kulturo, mobilnost, trajnost, energetiko, da bomo tisti, ki tu živijo, imeli občutek, da živimo v enem modernem, razvijajočem se mestu, digitaliziranem, in ker bomo potem lažje vse ostalo tukaj počeli. Ne. Imamo pa en kup dobrih stvari, to so te kratke poti, zaenkrat še vedno poceni vrtci, univerze, teda pravzaprav nam si včasih rečem, verjetno se vam tudi zgodi, ko priješ od nekih sanjskih krajev, kjer si bil, ali pa velemest, ne, pa se vrneš sem pa vidiš, da se imamo tukaj pravzaprav zelo fajn. Ne. Teda, včasih se mi celo zdi, da nam je mogoče preveč fajn, pa da nam mogoče zato manjka neke ambicioznosti, ne, da tisti, ki bi raje počeli v življenju, bolj ambiciozno ustvarjali, da potem grejo raje drugam, kot da tu ne najdejo dovolj isto mislečih. Jaz sem mogoče smolo, da sem bil tako dolgo v tujini in neke stvari pač tam
nezavedajoč se gledal, opazoval in potem se mi tako zdi, kot da smo mi tu neki tak včasih malo zaspančki. Pravkar jutri zvečer grem spet v eno mesto, ki me vedno navdihuje. Prej sem se tam mimo vozil, torej München kot takšen, je izjemno zelen, razvijajoč se, industrija je, univerze so, pravzaprav en zelo, zelo močen igralec v celi Evropi. In tam vedno dobim neke inspiracije, da to bi pa lahko še mi tak, ne. Recimo, evo, zdaj mogoče dočakamo do konca mojega mandata, da spravimo en kup teh cest, ki so take opustošene, ne, se zdaj že mrzlo, pa smo že pozabili. Recimo Ptujska, Tržaška, Ljubljanska, si želim dvorednih drevoredov, ne. Bo že tako je celo mesto razgledalo, da če prijem z Ptujske strani noter, mi je tudi iz Ptuja proti mesto, ne, tukaj, če bi tam bila zdaj recimo mogočna drevesa, ne, bi že delovalo tako je malo bolj mestno, ne, tako pa zdaj zgleda, ne veš točno, če si prišel v tovarno. Se strinjam, ja. In mogoče samo, da to bi še samo dodal, da se res pridružujem k tej vaši misli, ko ste rekli, da bolj potuješ oziroma več si okoli po svetu, bolj mogoče ceniš ta naš kraj in se rad vrneš sem. In jaz lahko rečem na svoji koži, da sem to dostikrat že občutil. Točno to pomeni, da ko prideš nazaj, rečeš, ok, je bilo lepo, ampak dejansko je tu v Mariboru najlepše. In tu so, meni se zdi ravno, da smo mi Mariborčani tisti, kateri naredimo tudi. Moče smo danes premalo govorili o ljudeh, ampak jaz mislim, da dostikrat doreče, da kaj se Mariboru dobro počuti, je tudi razlog, torej smo mi ljudje, ki v bistvu smo drugačni od mogoče bom rekel drugi del Slovenije, smo topli ljudje in to je tisto, kar odprti, gostoljubni in ne ščitimo tako svoje navidezne pozicije, ne? Ja. Kot se mi kdaj zgodi na kakem dogodku v prestolnici, pomislim, če so pojedli kaj trdega. Še mogoče nekaj, če grem za čisto, ker mislim, da smo počasi proti koncu, glede na to, kaj se je predogajalo na telefonu. Opomnik, time management. Celo mesto Oder, to bi se res želel, da je bilo celo mesto Oder, da bi se počutil, pa ne raje biti ne majhen, ne velik, ampak da pač, da je fajn. Ne glede na to, če je za to šport, kultura ali pa humanitarna dogodek. In seveda si želim, da bi to bilo mesto priložnosti za vse, ne za tisto tak, ampak da bi res tu človek si to, kar se je učil, ali pa ambicije, da bi lahko tudi tukaj nekje v regiji tudi uresničeval, ne, da ne potem, če sem ostal v Mariboru, ja, oni pa je šel v Kopenhagen, ne, za pa njemu boljše. Jaz sem pa živel 9 let v tujini, pa mi je bilo hudo fajn, pa bi lahko komu tam ostal. Pa nisem nobenega posamičnega segmenta pogrešal, nisem pogrešal tak fejs mame, da je ne bom bez nje ali pa brata ali pa točno moje ulice, ampak mesto ima, mesto, regija ima tisto z velikimi črkami napisano, to je moj dom, ki ima tudi neki von, ki ima nekaj, kar težko zdaj spraviš v številke, ne pa v dodano vrednost, ima pa izjemno veliko vrednost. Ampak bi samo rada, da bi mi tu noter se zavedali tega, pa da bi en drugem pomagali, ne, izmed podprojektov je ideja, da bi mi naredili, da bi spravili v sodelovanje vse možne in trgovine in kulturne ustanove in potem tisto, kar sem prej govoril, Maribor Connect, ne, kjer smo že itak, in da bi, če bi ti v okviru tega porabil 100 evrov pri komerkoli od teh, da bi dobil dobropis, pravzaprav dobro imetje 10 fajferčkov. Zakaj fajferčkov? Ker to bil prvi slovenski denar na področju Maribora. Pa tak navihan se mi zdi, lahko pa tudi kaj drugega. In bi s tem, naprimer, grem k Maku v restauracijo, ne, in mi je stala 100 evrov, ne, in zdaj sem dobil 10 fajferčkov. S tem bi pa zdaj lahko šel recimo k frizerju, da mi naredi frizuro, ne. Ki bi bili v tem Maribor Connectu. In teh 10 fajferčkov ne moreš nikoli pretvoriti nazaj v evre, jih pa je lahko za vsako transakcijo vedno več, kar bi v bistvu nam pomagalo, da bi mi tistih naših 100 evrov trošili pri nekom pri sebi, ker veš, da boš potem
v okviru te širše skupnosti dobil nek bonus. Ampak bi si pa želel, da bi to s tem spodbili nekaj, kar sem videl v Nemčiji, tam je bilo čisto jasno, če nekdo pri meni treniral, recimo pa je bil lastnik športne trgovine, nisem šel jaz v drugo športno trgovino, če tisti si ni pri meni treniral, ne? Mi na pamet ni padlo, ker to pač je bilo družbeno nespremljivo, ne? Če jaz tebe hranim, hraniš ti mene, ne? Mi pa se zdi, da laže porajmo denar in v Ljubljani, in v Gradcu, in na dopustih, ne, imamo, ne, v Mariboru pa je vse drago, ne. Študenti radi prisluhnemo na svetom, predvsem ljudi, no, ki so tudi imeli stik z gospodarstvom, imajo stik z gospodarstvom, sodelovali v praksi, zato vaš en kratek nasvet za življenje, za ne samo študente IPF-a, morda tudi za vse študente univerz po Sloveniji. Zdaj bomo nekje začeti, ker se moram pač zavedati. Brez pritiska. Ne bi rad, da bi izvenelo morbidno, ne, če bom začel z nečim takim. Se pravi, če gledamo vesolje, pa vseh te milijarde let, pa še tisto, kar ne vemo, kaj je bilo pred polkom, če je bil in tako naprej, ne, je to neka tema, ne, in potem se ti rodiš, ne, vsak od nas, ne. In je to kot neka svetloba, kot neki komet, ne? In vemo, ko vidimo komet, kako dolgo traja in tako še krajše naše življenje v primerjavi z vsem tem. In če bi se vsi vsak dan zavedali, ne, da nič potem več ne bo, razen pač tisti, ki to verjamejo, tudi v redu, bi si morali ta trenutek svetlobe, ne, ker se potem spet vrnemo v temo, ne, nič narobe, nič nismo nič zgubili. Gremo samo tja, odkud smo prišli. Bi bilo pa fajn, da v tem času, ne, si čim manj temnih trenutkov delamo. Se pravi, fajn je, da v vsaki komunikaciji z vsakim, tam na malih stvarih skuša biti, ne rata tudi meni, ne, nažalost vedno, čim bolj pozitiven, vključevan, se zavedati te enkratne priložnosti, da smo sploh tukaj in si ta čas narediti čim bolj pozitiven. Ne. Potem pa pač odvisno, kaj ima kdo rad. Če kdo rad piše pesmi, je to, če kdo rad kuha, je to, če kdo rad dela ne vem, v industriji vojaški, ne, ta je danes ful dobra, ne, pa tudi prav, ne, čeprav nisem vesel tega. Iskrena hvala. Ja, torej, gospod župan... Memo se radi, mi se pa delamo skupaj. Ja. Torej, gospod župan Saša Arsenovič, še enkrat in v imenu fakultete, Ekonomsko-poslovne fakultete Mariboru in pa tudi v najnem imenu se vam res iz srca zahvaljujemo, da ste bili danes naš gost na našem podcastu. Hvala za vse super odgovorjena vprašanja in pa nasvete, katere verjamem, da bodo vsi gledalci, študentje z pridom tudi, upam, da izkoristili. Hvala še enkrat in vse uspešno tudi na vaši poti. Konstruktivna vprašanja. Tada, če zdaj prav razumem, lahko indeks dam na mizo, pa boste mi oceno vpisali. Ne rajem priti na drugi rok. Okay. Hvala še enkrat. Hvala. Okay. Hvala.